Jure Bukavec se je takoj po študiju industrijskega oblikovanja v Ljubljani in Kevenhavnu posvetil navtičnemu oblikovanju. Več let je delal v priznanih slovenskih, italijanskih in britanskih studijih za navtično oblikovanje. Bukavec je med drugim oblikoval zunanjost luksuzne jahte Soraya 46, ki se trenutno gradi v Turčiji. V njegovem studiju so zasnovali tudi razporeditev prostorov jahte. Gre za 46,5-metrsko barko široko 9 metrov. Soraya 46 ima recimo eno inovacijo na premcu. Premčni del ima, mu je dodana neka nova funkcija, tako da nima samo funkcije privezovanja, se pravi vinčev mooringa, ampak zaprtjem premca se je dodala opcija pristanka helikopterja na njem. Interjer barke je zasnoval Aleš Bratina, prav tako pa notranjo opremo za Sorajo izdelujejo v slovenskem podjetju. Soraya 46 je štiripalubna barka, ki lahko sprejme 12 potnikov in 9 članov posadke. Na vrhu jahte je urejena razkošna sončna paluba z džakuzijem. V spodnji palubi je prostor za goste, sprav 4 kabine za goste. Potem v glavni palubi je en velik salon. In v bolj premčnem delu je lastniška kabina, ki meri okrog 60 kvadratnih metrov. Potem je zgornja paluba, kjer je še en salon, ki je bolj tist recimo večerni casual salon. Razvijamo pa novo Sorajo 68-metrsko, ki je neka nadgradna, tako oblikovalsko kot prostorsko. Soraya 46 so predstavili že v več tujih navtičnih revijah. Uradna prezentacija in splavitev jahte pa bo leta 2010 na monaškem navtičnem sejmu.